Dob ali Quercus rubor je najmogočnejše drevo evropskih poplavnih ravnic. Od drugih hrastov se ne loči prav veliko. Dob je edini, ki se je zbral občasno poplavna območja. Razlikuje se le po kratkih listnih pecljih in po zelo dolgih želodnih pecljih. Cvelbarjev hrast Dob se nahaja ob cesti v vasi Malence pri Kostanjevici na Krki. Ima prsni obseg 7,5 metra, visok je 33 metrov, lesna masa je ocenjena na 65 kubičnih metrov, starost pa na 300 let. Da je zrastel tako visoko, z razvejeno krošno, se ima zahvaliti svoji legi. Se raste na odprtem in ima zelo veliko prostora. Pravimo, da je osamelec. V gozdu, v gneči drugih dreves, boste za manj iskali tako enakomerno razvito drevo. Cvelbarjev hrast Dob je naravni spomenik državnega pomena. Je spomenik na odprtem. Za svojih 300 let je še zelo vitalen in ga trenutno lahko ogroža le kakšno močno neurje z vetrom ali strelo. Hrast Dob je v zimski podobi brez listja še bolj zanimiv kot poleti, saj lahko na tak način nazorno vidimo celotno nadzemno nosilno konstrukcijo drevesa.